Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Čas je za pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem. Spremljate oddajo Dogodki dneva. V Žalcu bodo nov vrtec odprli prihodnji mesec. Z BMW-jem po avtocesti divjal z 200 km na uro. V nakupovalnem središču City Center se lahko otroci zabavajo na kmetiji. Po derbiju 11. kroga ženske futsal lige Celjanke bližje najboljšemu izhodiščnemu položaju pred končnico. Gradnja novega vrtca v Žalcu je v zaključni fazi. Občina ga gradi v javno-zasebnem partnerstvu z velenjskim podjetjem Ezoteh. Otvoritev načrtuje v februarju, ko naj bi ga začeli tudi uporabljati. Sprva so sicer načrtovali, da bi nov vrtec prvo generacijo otrok sprejel že ob začetku tega šolskega leta, a so se dela tudi zaradi poplav nekoliko zavlekla. Zdaj pričakujejo, da bodo vrtec odprli prihodnji mesec. Pričakujemo vselitev takoj v začetku februarja, po kakšnem dobrem tednu otvoritev, da se malo navadijo. Posebnost je pa en razvojni oddelek, ki ga dozlej v žalskih vrtcih nismo imeli, to je pač specialne pedagoginje, so vzgojiteljice s posebnim programom, da ti otroci, ki ta vrtec razvojni oddelek potrebujejo, ne rabijo na Dobrno ali pa v Celje. To je ena dodatna vrednost, sicer so to stroški, ki jih tudi pokriva ministerstvo. Vendar smo to potrebovali pa še, imeli bomo veliko kuhinjo, ki bo kuhala tudi za izven in eno dvorano za medgeneracijska srečanje, kjer bojo starejši lahko imeli kakšno predavanje v zdravem življenju, pa ne vem še čem, na koncu bojo pa dobili eno malco. V vrtcu bodo lahko imeli 9 oddelkov, obiskovalo ga bo okoli 200 otrok. Na družbenih omrežjih se je sicer v zadnjem času o lokaciji in izgledu vrtca, pa tudi o odpadanju opek vnela vroča razprava. Opeke nič ne odpadajo. Nameščen tam, ko so manjkajoči deli opeke, je bil nameščen gradbeni oder in ko so ga odvejačili, so tam prazna mesta in to bo zapolnjeno nazaj. Dobro, da imamo toliko nadzornikov, ki nadzorujejo naš vrtec in to brezplačno. Verjamem, da bo urejeno tako, kot je treba, sicer imamo pa nadzor in 15 let bo javno-zasebni partner moral vzdrževati ta vrtec tako, kot je treba. Se pa v žalski občini pripravljajo še na gradnjo novega vrtca na Ponikvi. Če nam uspe dokumentacijo do junija, pa potem preko poletja izbor izvajalca, rabimo približno eno leto. Če bi začeli septembra, je moj idealni scenarij, da drugo leto do novega šolskega leta imamo otvoritev novega vrtca. Upam na kak razpis vmes, sicer je ta investicija narasla na 3 milijone evrov in če bi dobili vsaj kakšne pol milijona evrov, ker je to tragična situacija, ker nam je potres uničil stavbo in smo se morali preseliti v župnišče in še dobro, da so bili, da je bil župnik naklonjen, upam tu na razumevanje države. Občina ima zaenkrat župniščem pogodbo še do konca leta. Policisti postaje prometne policije Celje so včeraj na avtocesti A1 izvajali poostren nadzor cestnega prometa s poudarkom na ugotavljanju prekoračitve hitrosti. V času nadzora so zaznali več prekoračitev hitrosti voznikov osebnih vozil, še posebej izstopajoč pa je bil voznik osebnega avtomobila znamke BMW, ki je na odseku avtoceste, kjer je hitrost vožnje s prometnim znakom omejena na 130 km na uro, vozil s hitrostjo 200 km na uro. Kršitelju so policisti izdali plačilni nalog ter mu poleg globe izrekli tudi 5 kazenskih točk. Neprilagojena hitrost je še vedno eden od najpogostejših vzrokov prometnih nesreč, zato policisti opozarjajo voznike na hitrost vožnje, prilagodijo omejitvam hitrosti, pa tudi svojemu vozniškemu znanju, izkušnjam in razmeram na cestah. V celjskem nakupovalnem središču City Center so na osrednjem prireditvenem prostoru odprli kmetijo. Ta ponuja različne interaktivne igre, skozi katere otroci spoznavajo delo in življenje na kmetiji. Odprta bo do 24. januarja. Predstavitev življenja na kmetiji skozi igro so tokrat v City Centru postavili že drugič. Ravno zaradi tega, ker je odličen odziv bil že na prvi dogodek, smo se odločili, da ponovimo.
Ni pa to samo ponovitev, ampak je seveda tudi nadgradnja same kmetije oziroma to vse, kar lahko doživiš na pravi kmetiji. Odločili smo se, da bomo tokrat tudi daljši in sicer zdaj vse do 24. januarja vas vabimo v City Center. Torej, začeli smo v soboto, praktično cel dan polno in za nameček naj rečem še to, ko zapustite kmetijo, vas čaka tudi jabolko. Se pa tokratno spoznavanje življenja na kmetiji nekoliko razlikuje od tistega pred letom in pol. Poleg tega, da lahko pomozijo kravo, nabirajo jabolka, grabijo listje, smo dodali še mogoče dodatno, mejkam bolj interaktivno noto z simulatorjem traktorja, kar pomeni, da otroci lahko izkusijo, kako dejansko je v traktorju, ker pa je treba ostati na kmetiji. Smo pa seveda dodali tudi kokošnjak, dodali smo visoke grede, kjer lahko ubirajo oziroma nabirajo zelenjavo in pa zamenjali smo viličarje s tem, da lahko v bistvu se oni zapeljejo s pujsom ali pa kravo. Dopoldanski termini med 10. in 12. so namenjeni vrtcem in šolam. Nekaj prostih je zanje še na voljo, prijave zbirajo v City centru. Popoldan od 15. do 19. ter v soboto od 11. do 19. pa je kmetija odprta za vse obiskovalce. Poudarjamo tudi trajnost, koliko je trenutno in na ta način, da tudi otroci vidijo, da pač jajca ne pridejo ven z trgovine, ampak da jajca pridejo z kokošnjaka, pa z kokošnjaka šele v trgovino. Jaz upam, da čim več jih gre tudi na kmetijo iskat, ampak v bistvu, da ostajamo tudi trajnostni. Da je spoznavanje življenja na kmetiji lahko zabavno, pričajo navdušeni obrazi najmlajših obiskovalcev City centra. Nekateri med njimi so se z dogajanjem na kmetiji seznanili celo prvič. Najbolj všeč mi je, ko smo tule igrali igrce. Ko si vozil traktor? Ja. Pa kombajn. Kaj pa drugega si še počel? Ko smo vozili kravo, pobirali sadje, spomin delali. Pa ko smo šli sem na gorne za letavčke. Meni je všeč, ko smo kravi delali bolj mleko. Te je kaj presenetlo? Ja. Da sem prvič šla na kmetijo. Pobirala sadje. In jajčke tam devala, gor nazaj. Kmetija bo v osrednji avli City centra na ogled še do 24. januarja. V derbiju 11. kroga ženske futsal lige sta se v dvorani prve gimnazije v Celju pomerili ekipi Celja in Košane. Celjanke so srečanje dobile s 5-2 in na prvenstveni lestvici prednost pred Košano povečale na 3 točke. S to zmago so si Celjanke zelo verjetno že priigrale najboljši izhodiščni položaj pred končnico. V prvem delu državnega prvenstva je Košana v svoji dvorani slavila 6-3. Zato so bile Celjanke trdno odločene, da jim v svoji dvorani vrnejo z isto mero. Aktualne državne prvakinje so povedle v 7. minuti, ko je v polno zadela Vanja Tanšek. Že minuto kasneje je bila celjska prednost 2-0. Strelka je bila Tjaša Allegro za končni izid prvega polčasa. Ko sta v nadaljevanju Ines Ermenc in Vanessa Kozina domačo ekipo popeljali v vodstvo 4-0, je bilo jasno, da je srečanje odločeno. Gostje so po avtogolu Fiderškove in zadetku Anje Žvokl poraz sicer nekoliko omilile. 5. celjski zadetek je dosegla Vanja Tanšek. Tekme smo se lotili, bom rekel, ful taktično. Bom rekel, nekaj več je bilo, malo je bilo sreče, malo ni bilo. Je pa res, da ta tekma danes popolnoma zaslužena zmaga. Njihova vratarka je še odbranila marsikaj, tako da res smo si zaslužili to zmago. Jaz mislim, da je bila to ena od naših najboljših tekm to sezono. Iskreno povedano sem se malo bala, glede na to, da ko smo bili na gostovanju pri njih, smo malo zmrznali, smo doživeli kar en boleč poraz, tako da smo res dan šli na vse ali nič in mislim, da je bila ta zmaga več kot zaslužena. Jaz sem ful vesela, da smo s punci pokazali eno zavzeto, dobro igro, da smo se borile, da smo prikazali željo in da smo jim vrnali za poraz v Košani, da se vidi, kdo je v Celju doma in mislim, da po tej zmagi, da smo dobile neko dodatno samozavest, ki jo bomo uporabile naprej v sezoni.
Da so bile Celjanke na tokratnem derbiju res suverene, priča tudi dejstvo, da je lahko kapetanka Sergeja Kos kar med tekmo na tribuni prve gimnazije pozdravila celjskega župana Matijo Kovača, ki si je v družbi podžupana Sama Seničarja ogledal tekmo. Ja, sem me kar malo presenetil, sem mogla iti pozdraviti župana, tako da se nisem ohladila vmes na klopi. V celjskem klubu so zadovoljni z dosedanjim delom sezone. Blaž Adamič je pred sezono od svojega očeta Draga prevzel trenersko palico in v igro Celjank vnesel nekatere spremembe. Kar se je spremenil, je zadeva, da smo probali usiliti malo drugačen sistem, ne s klasičnim pivotom, malo drugače, ko ima bolj sodobna zadeva, zdaj punce so rabile čas, da so skapirale, ne. Hočem tudi malo več discipline, pa bolj na fiziko. No. Jaz mislim, da je odlično opravila svoje delo, da se je zelo hiter v klopu in tudi zelo dobro sodelujemo, nimam kaj reči. Blaž Adamič se v treningih in tekmah rad posvetuje svojim očetom, aktualnim selektorjem slovenske reprezentance, ki je 3 leta pred njim uspešno vodil celjski klub. Ja, zdaj v bistvu več, ko veš, več, ko imaš nekaj informacij, lažje nekaj sestaviš, nekaj mi on pove, nekaj sam in pol neko, najdem neko rešitev, mogoče njegovo, mogoče svojo, v bistvu na koncu želim najboljše za ekipo, ne zdaj, če je njegova boljša kot moja, hvala Bogu, ne. Adamiču je šlo na roko tudi dejstvo, da celjska ekipa pred sezono ni doživela bistvenih sprememb. Zdaj pred sezono v bistvu nič kaj razne, ne 200 pač nehala igrati, prišla je vratarka Hana, zdaj po zimi na ta prestopni rok smo pa zgubili Mašo, s tem pa smo dobili pol Niko in je v bistvu adekvatna menjava pozicija, tako da v bistvu smo na istem. Ne. Sigurno je to ena prednost, ker smo reže uigrane, se do dobra poznamo. Tu zdaj je Novakova šla, pa smo dobili novo krepitev iz ekstrema. Tako da, ja, jedro ostaje enako, ampak tudi to se bo enkrat zamenjalo, moramo delati na mlajših. Med novinkama je tudi 33-letna vratarka Hana Fideršek, ki se je iz rokometnih vod, branila je za ekipi z Dežele in Žalca, preselila v futsal. Prišli do tega zaradi poškodbe, februarja 2022 operirala desno koleno, tako da je enostavno rokomet je zame neka preteklost. Futsal pa z veseljem pridem, pomagam in skupaj igramo s puncami, tako da prva liga. Fiderškova je pričakovala, da so razlike med branjenjem pri rokometu in futsalu vendarle nekoliko manjše. Mislila sem, da bo manj razlik, kot pa dejansko je. Najbolj je različno to, da igralke pri nogometu v bistvu hodijo po šestki, ker ti pri rokometu ne. Vse dosti je bolj agresivno, je pa tako, ne, pri rokometu imaš non-stop šute po golu, non-stop si v igri, tukaj pa moraš biti dejansko skozi pripravljen, ker mogoče imaš samo eno ali pa dve reakcije na tekmo in tiste so pomembne na konc koncu, da ne pride do zadetka. Sicer pa se je Fideršková v novi sredini odlično znašla. Punce so mlade, energija je super, jaz že spajam med starejše igralke, sicer nimam pripomb, vse poteka, BP lahko rečem, punce so entuzijastične, zagrete, imajo veselje do igre in to je tist, kar je v bistvu v športu najpomembnejše. Do konca rednega dela državnega prvenstva so še 3 krogi. Celjanke tako čakajo še obračuni z Dobrepoljem, Vrhniko in Lukovico. Zdaj jaz bi bolj tu računal na Vrhniko, ne na Lukovico, ampak vse en tekma za tekmo, vsaka je pomembna, vse treba zmaga, da si pol prvi na koncu. Nevarnosti je zagotovo dovolj, je veliko dobrih ekip. Smo videli, da vsaka lahko v bistvu vsako zmaga in zato moramo res do konca biti sfokusirane in na polno delati res do aprila, do finala. Če do konca rednega dela sezone ne bo večjih presenečenj, se bosta Celje in Košana neposredno uvrstila v polfinale končnice in bosta najresnejša kandidata za letošnji finale. Obe ekipi imata glede na izida prvih polfinalnih tekem pokala tudi največ možnosti za uvrstitev v pokalni finale. Celjski klub pokalne lovorike doslej še ni osvojil. Mislim, da je to najbolj goreča želja trenutno, ker še nismo osvojili pokala, sem to nam še manjka, tako da najprej je ta cilja, potem pa še ligaška lovorika. Zdaj v polfinalu pokala so že bile odigrane prve polfinalne tekme, mi smo dobili Dobrepolje, smo jih tam premagali 4-2, Košana je dobila Vrhniko, jih je premagala 6-1, tako da verjetno bojo povratne tekme podobni zid oziroma ne pričakujem nekih presenečenj, tako da se verjetno s Košano dobimo v finalu pokala in pa tudi v končnici. Ja. Celjski klub je doslej osvojil 5 naslovov državnega prvaka. Če gre soditi po sobotnem derbiju, so Celjanke tudi letos
prve favoritinje za osvojitev državnega naslova. Nogometni klub Celje je s hrvaškim prvakom zagrebškim Dinamom dogovoril enoletno posojo Luke Menala. Celjski klub pa si je po koncu posoje zagotovil tudi možnost odkupa. Menalo je slovenskim ljubiteljem nogometa dobro poznan, saj je v sezoni 2019-2020 v dresu Ljubljanske Olimpije zaigral na 38 tekmah in prispeval 12 zadetkov ter 8 asistenc. V Dinamo je prestopil po odličnih predstavah v dresu Širokega Brijega. Serijski hrvaški prvak pa ga je po prihodu v hrvaško prestolnico posojal Slaven Belupu, Olimpiji in Rijeki. V zadnjih dveh sezonah je bil član Dinama, za katerega je zaigral na 68 obračunih in dosegel 7 zadetkov. Menalo je doslej izbral tudi 15 nastopov za reprezentanco Bosne in Hercegovine. Po Aljažu Kreflu, Rolandu Aronsu in Sandoju Adetunđiju je Menalo že četrta okrepitev celjskega kluba pred spomladanskim delom sezone. Pa je, ja sam jako sretan što sam došao, malo se sve odužilo, ali evo sad sam napokon tu i stvarno sam zadovoljan sa svime, lijepo sam dočekan, svi su me odlično prihvatili i jedva čekam da krene prvenstvo. Pa sigurno da je jedan od glavnih razloga odlična ekipa, mjesto na tablici na kojem se sad Celje nalazi, velika šansa za osvajanje naslova i ja se nadam da idemo krupnim koracima prema tome. Pa naravno da je to jedan od najbitnijih razloga i mog dolaska Celje. Sad stvarno je jedan jako ambiciozan klub. Ja dolazim iz jednog kluba sa ogromnim evropskim iskustvom i nadam se da će pomoći Celju u tome, jer nije cilj samo osvajanje titule državnog prvaka, nego je cilj napraviti nešto u Evropi. Sigurno da mi je sada puno lakše nego prvi put kad sam bio u Sloveniji. Poznajem dosta dobro ligu i pratio sam je cijelo vrijeme od kad sam otišao iz Slovenije, cijelo vrijeme sam pratio ligu, imam dosta prijatelja tu i sigurno da će mi to olakšati situaciju, i tako isto i stručni stožer s kojim sam već surađivao u Dinamu, sigurno će mi svi olakšati. Pa osobne neke ciljeve nemam, stvarno nisam taj koji ikad je postavljao ispred sebe neke osobne ciljeve, bitna je samo ekipa, bitan je naslov prvaka, jako je bitan i nadam se imamo stvarno veliku prednost i nadam se da je nećemo ispuštati. Jedan od uvjeta je bila da ta posudba bude na minimalno godinu dana, jer ako uspijemo osvojiti titulu, odnosno kad uspijemo osvojiti titulu, ta Evropa je veoma bitna i to je jedan važan iskorak za klub kao što je Celje i opet kaže, nadam se da će pomoći. V noči na sredo se bo pooblačilo, na zahodu in jugu bo proti jutru začelo rahlo deževati. V neprevetrenih krajih lahko nastane kratkotrajna poledica. Jutranje temperature bodo od minus 3 do 4, ob morju okoli 6 stopin. Jutri bo oblačno, padavine se bodo čez dan na zahodu okrepile in zajele večji del države. Le na severovzhodu bo večinoma suho. Meja sneženja se bo popoldne dvignila do nadmorske višine okoli 1800 metrov. Pihal bo jugozahodni veter, ki bo ponekod okrepljen. Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 9, na jugovzhodu do 13 stopin. Četrtek bo sprva oblačno z dežjem, pihal bo okrepljen jugozahodnik. Sredi dneva bodo padavine prehodno večinoma ponehale, veter bo oslabel. Toplo bo. V noči na petek se bodo padavine spet okrepile in razširile nad vso Slovenijo. Hitro se bo ohladilo, meja sneženja se bo spustila do nižin. Padavine bodo dopoldne ponehale, na Primorskem bo pihala burja. Spremljali ste oddajo Dogodki dneva. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami ponovno jutri. Lep pozdrav.